Pri tistih mlajših ljudje, ki so v tem problemu izgubili načrtno pozornost. Vse mogoče je, da ima polovica danes živečih Slovencev relativno šibko zavest o slovenskem, zgodovinskem, demokratičnem primanjkljaju. V takšnih razmerah je seveda zelo lahko in mimogrede mogoče priti do pretiranih oziroma napačnih ocen o demokratičnosti posameznih obdobij. Spominjam se rahločutnih skolastičnih razprav o slabostih meščanske in o prednostih socialistične demokracije. Morda se tudi do drugega spominja. O državnem, o demokratičnem, samopravnem, celo o socializmu s človekovim obrazom. Ugibali smo, ali se slovenska politika reformira, ali stabilizira, ali se demokratizira, ali liberalizira. Spraševali smo se, ali boljši pluralizem samopravnih interesov, ali strankarski pluralizem. Eno važno vprašanje je bilo, kdaj sta Jugoslavija oziroma Slovenija opustili etatistični, torej sovjetski oziroma stalinistični model. Nekateri so trdili, da je bila Jugoslavija od začetka nekaj posebnega, drugi pa da je to preloma prišlo leta 1948. Tretji so dokazovali, da smo se od sovjetskega modela poslovili samoupravljanjem že v 50 let. Četrti so menili, da so spremembe nastopile za gospodarsko reformo in odstavitvijo Rankoviča v letih 1965 in 1970. No, do važnih sprememb naj bi prišlo med letoma 1967 in 1971 z nastopom reformističnih voditeljev v Hrvaškem, govorim o voditeljih kot Trikalo in Dapčević Kučajeva, Sloveniji, Stane Kavčić in Srbiji, Nikezić, Perviča. Tu zdaj seveda nikomu ne želim pogovarjati, kajti spremembe, pogojene z gospodarskimi in zunanjimi političnimi potrebami, so vse to bile, vendar so bile neznatne v primerjavi s tem, kar se je zgodilo v 80-ih letih, oziroma leta 1989. Če odmislimo povojne izvensodne poboje, ki se jih je leta 1975 v Tržaškem intervjuju dotaknil Edvard Kocbek, in skonstruirane politične procese v leti 1947 in 1948, je še vedno mogoče ugotoviti, da je politizirano slovensko pravosodje vsa leta obstoja Jugoslavije obsojalo na zaporne kazni zaradi mišljenjskih in verbalnih deliktov. To je zaradi kritičnih nastopov ali tekstov. V tem okviru so bili značilni sodni procesi zaporne kazni za Jožeta Pučnika, Marjana Rožanca, Viktorja Blažiča, Franca Miklavčiča, za Janeza Janšo, za Četverico, Jelota Zavidjaka. Ves čas, dokler so vladali komunisti, so bili oporečniki ali kritiki, alternativci, da ne govorimo o nezakoniti in nedovoljni opoziciji, strogo nadzorovani, tarče izključevanja, diskvalifikacij, pritiskov in vseh mogočih nedostojnosti. Kdor ni bil v zaporu, je bil tako rekoč v hišnem priboru. Leta 1975 je bila podpisana helsinška sklepna listina, na podlagi katere, predvsem na podlagi tretje košare, ki je vsebovala usmeritve glede varovanja človekovih pravic, se je, res za počasi, začel razkroj večine komunističnih sistemov. 70. leta so bila leta obračunov z intelektualci se posod. To so bila svinčena leta, terorizma, levičarstva in drugo. Ne pozabimo, 70 leta so bila edini čas, ko svobodoljubni slovenski intelektualci niso imeli nobene religije. Med perspektivami in novo religijo je bil mrzl in puščoben čas. Ob koncu 70-ih let, oziroma začetku 80-ih let, sta umrla pomembna jugoslovanska revolucionarna voditelja Edvard Kardelj in Josip Broz Tito. Za diktaturo je značilno, da pešajo s fizičnim pešanjem diktatorjev in da je fizični odhod voditeljev nujni pogoj za propad takih režimov. To je veljalo številne samodržce, na primer za portugalskega Antonija Salazarja in španskega Franciska Franka, do neke mere tudi za Stalina in Mao. V španskem in v portugalskem primeru je prehod mir, čas med smrtjo voditelja in uvedbo demokracije pa kratek. V Španiji 2 leti, na portugalskem 4 leta. Komunistični sistemi so trši ove. V jugoslovanskem primeru od Titove smrti do prvih volitev minilo 10 let. Volitve pa je spremljal razpad države. Menda je nekoč Kardelj v krogu znancev in prijateljev, da bi se zraven delimo Josip Vidma in Primož Kozak, obžaloval, da, citiram, komunisti niso nesmrtni. Dejansko je nesmrtnost komunističnega sistema omejena s smrtnostjo komunističnih voditeljev. Po letu 1980 so nastopili minimalni pogoji za demokratične spremembe, to da do njih je bilo še daleč. Leta 1988, v času naraščanja slovensko-jugoslovanskih sporov,
ko se je slovenska oblast branila pred Beogradom s tem, da je disciplinirala opozicijo v Ljubljani, sem napisal knjigo, ki se imenuje Slovenski intelektualci od vojaške do civilne družbe. V tem delu sem opisal različne položaje, v katerih so znašli slovenski intelektualci od osvobodilne fronte in do novinske izjave do nove režije. Moja teza je bila, da so bili intelektualci večji del jugoslovanskega časa, ki sem ga označil kot vojaško družbo, izpostavljeni oziroma podvrženi diktatu oblasti, medtem ko so za civilno družbo značilni intelektualci kot samostojni kolektiv. Vojaška družba je bila takrat drugo ime za partijsko policijsko državo. Glede na čas pisanja in objave, je svoje logično, da sem verjel v slovo vojaške in v rojstvo civilne družbe. Pravzaprav je v Sloveniji šlo za tri generacije iste komunistične družine, ki si je priborila oblast v komunistični revoluciji med drugo svetovno vojno. V prvo generacijo sodijo komunistični revolucionari, to so bili Kardelj, Kidrič, Maček in seveda mnogi drugi, ki po prevzemu oblasti uvedejo diktaturo. Vpliv so ohranili tako kot do smrti, Kardelj je umrl leta 1979. Za mene je bilo značilno, da so brez pomislekov uporabljali represivni aparat, predvsem tajno policijo. Ob koncu 60 let jim sledi relativno slabotna druga generacija reformističnih komunistov pod vodstvom Stanka Kavčiča. Zaradi premočnega vpliva prve generacije je njihova politika kratkotrajna in neuspešna. V tretjo generacijo spadajo zvesti in previdni učenci prve generacije, ki so se izkazali z nasprotovanjem reformam ali so bili zaradi takšnega sploh premladi. Ta generacija, ki je sicer heterogena, je v mnogih transformacijah in pauzah na prizorišču še danes. To so komunistični poslovniži, nekateri rekli japi, kot naprimer Golobič, Kresalova, Kučan, Janković. Poleg revizije zgodovine in materialne davinje, jih nad vse zanima ta umetniški vtis in pozitiven zunanji videz. Minimalni program te generacije vsebuje naslednje sestavine. Prvič, dokončni izbris ortodoksnih komunistov, Kardelja, Mačka, Udbe in naprej, ki so bili odgovorni za uničevanje civilne družbe. Naprimer, pogledajte si knjigo Igorja Omerze za diskreditacije Kozbeka in Kavčiča, predvsem pa za likvidacijo domobrancev, ki si jih prizadevali potlačiti kot drugorazredno temo. Drugo, kaj je bila naslednja sestavina, preoblačenje v reformistične kostume. Tretja točka, prevzem stvarnega premoženja od države in osamosvojitvenega kapitala od demokratične opozicije. Če pomislimo, da Slovenci pred letom 1990-60 ali vsaj 45 let nismo imeli izkušen z demokracijo, postane razumljivo, da je prva generacija demokratov, katero sem postavil sam, na prvih volitvah delovala nekoliko nepripravljena. Vprašanje je, ali so bili najbolje razporejeni, predvsem pa nismo imeli izkušenih sredstev, kot jih je imel režim, s katerim smo tekmovali. Slovenska demokratična zveza, ki sem jo vodil, in Demos, pri katerem sem bil podpredsednik, sta bila novi in rahli povezavi, ki jo je podpiralo splošno politično razpoloženje, vendar sta se po zaslugi sistema, v katerem smo živeli, soočala z velikanskimi praktičnimi težavami. Premagovali smo jih z naivnostjo, včasih z nevednostjo, predvsem pa z gorečim prepričanjem, da nam je zgodovina za spoznanje za kratek čas odprla vrata, ki vodijo v višji svet neodvisnosti, državnosti, demokracije, blaginje in tako naprej. Demokrati prve generacije smo prihajali od zunaj, iz civilne družbe, iz kulture. Pravzaprav, če poštevamo tudi kmečko zvezo krščanske demokrate in tako naprej, iz središča in osrčja slovenskega življenja, ki je bil takrat zaradi sistemskih ovir, nedostopnosti, nesproščenosti, neopazno ali zapostavljeno. Nove stranke, Slovenska kmečka zveza, Slovenska demokratična zveza, Socialdemokratska zveza Slovenije, na primer krščanski demokrati, so izhajali iz predpostavke, da pred letom 1990 v Sloveniji ni bilo demokracije. To ni veljalo za komuniste, SDP, se je takrat imala ta stranka, to ni veljalo za socialiste in za mladinsko organizacijo, ki niso nastali na novo, ampak so nadaljevali tradicijo prejšnjih družbeno-političnih organizacij.